Evo, pristno božično novoletno vzdušje na vladi, sem tik pred izpolnitvijo še ene dobrodelne naloge. Miza je obložena, zajtrk z premijejko, Bratuškovo me čaka, obe družini sta tudi že za mizo, tako da jaz čakam samo še predsednico, da nam postreže zajtrk, da se pogovorimo in potem bosta dve družini od DM-a ponovno prejeli bona v vrednosti po 500 evrov. Deželak je car. Evo, imamo sadje, imamo kruhke, imamo žemrce, skratka marmeladka bo, mislim, da bo zelo okusno, čajčki, kavice, med, putrček. Urša je tudi z nami iz DM-a. Urša, to je en vrhuncev dobrodelnosti, se mi zdi. Še sam nisem verjel, da bom upravil to nalogo. Mal sem prekosil samega sebe, Audiča, vse. Kaj praviš ti? A si ti verjela vam? Ja, jaz, koliko sem rekla, od začetka že verjamem vate. Ne. To se mi je zdela malo Mission Impossible, ampak zgleda, da je tudi to te uspel. Tako da čestitam, ne? Po mojem je že na poti, veš, ki mi mahajo, da moramo prekiniti, ker pol pa ne smemo snemati. Ne. Ker vse je v redu, kaj ćemo med hrano, bomo uživali pa se pogovarjali raje. Tako da jaz lahko rečem že kar zdaj dober tek. Dobar dan, dobro jutro. Miha Deželak sem in sem ponosen na to, da lahko zatrkujeva skupaj. Ne. Kaj ne rečem, z veseljem, pravzaprav najprej hvala Radio 1, hvala DM-u, da se greste takšne akcije. Evo jajčka, evo. Zdaj se upravljamo dobro. Ja, super, super ste spekli, pa prav mešana, tako kak imam rad. Imamo en lušten koledarček, pa če si ga kar pogledate, smo fantje malo razgaljeni, tako da... Lep. To sem čakal, jaz sem mislil, da bo kar brez besed ostala. Hvala. Ne, ne. Lepe praznike najprej vsem in čim boljše, čim bolj zdravo in čim bolj srečno leto 2014.